malce kasneje, namreč sedaj bo pogledala sadove preteklega dela, ja. Vaš video spot in potem bo tudi povedala, kaj ta pomeni za vašo glasbeno kariero in pot. Ja. In kot rečeno, ne oziraj se, zadnji nacetov video izdelek. Oziraj se, ko nova pot te bo vodila daleč, ne. Oziraj se, vse minilo je, ostalo nemo, strto, prazno je srce. Jokal bom morda, ko najin dom brez tebe pustim prazen bo. In brez besed. Vem, nikoli več se sreča tak vrnila k meni, več ne bo. A življenje gre naprej, svet je velik in brez mej. Ne oziraj se, pust in prazen bo in brez besed. Vem, nikoli več se sreča ta vrnila k meni, več ne bo. To je bil torej pravkar videni videospot, ne oziraj se. Ta ima za vas en poseben pomen. Rekli ste, da 2 leti ste si ga želeli posneti. Ja, torej to je stara italijanska pesem Non pensare a me. Jaz sem jo sam prevedel, ampak ta ne misli name nikako ni šlo po zlogih. Ampak sem potem tako obrnil pač besedilo, da je smisel pesmi popolnoma ostal, samo neke vrstice sem zamenjal in je optimistična pesem pravzaprav za vsakogar, ki je morda bil na trenutek razočaran, kot smo vsi, tudi jaz sem bil že večkrat, ampak pojdimo naprej. Prav sem si želel, da bi posnel to v studiu, kjer sem kot doma, v studiu Luka v Novem mestu, in sem si želel v tem studiu, ki je prelep, posnet ob mikrofonu. To sem nekje enkrat videl, ni bila tako čist moja ideja. In sem si zaželel tako posnet in pesem, tip pesmi, ki mi najbolj leži. Na začetku umirjena? Na začetku morda malo bolj umirjena, čuteča, razmišljujoča, potem pa gradacija, ta umesen del, kar je najtežje za pevca. Jaz sem dolga leta potreboval, jaz sem študiral klasično solo petje, ni tako kot zdaj, ker smo profesori, ki lahko pokažemo nekomu, kako se poje zabavna glasba. In sem moral sam priti do tega, kako gradirati iz mehkega dela v ta, recimo, musical operetni polni del, kje prijeta timbrov v tonu. Nace, s to pesmijo oziroma s tem na nek način napovedujete tudi nove projekte, novo ploščo? Ja, a veste, da letošnje leto, če bo šlo tako naprej, jaz sem dobil neverjeten zagon. Jaz sem ravno včeraj končal snemanjem svoje nove italijanske plošče. Ves čas sem si že želel posneti od morda nekaterih zelo znanih starih italijanskih kancon, ki mi neverjetno ležijo. In potem sem pa dal prevesti nekaj mojih
pesmi v italijanski jezik. Prevedli sta jih Jasna Rodošek in Nadija Jarc. No in včeraj sva s tonskim mojstrom Tomažem Marasom posnela ravno zadnje štiri pesmi. No in zanimivo, zadnja je pa bila, sem si zaželil, pesem Vino je kitarre, se pravi Vino in kitare, Arsena Dediča, pela je Gabi Novak. Te note sem imel doma že leta in leta. Vem, da sem jo pel pred 20-imi, 25-imi leti, kje, ne vem, ampak tako mi je ostalo v spominu in no, zdaj sem izkoristil to priložnost in sem jo posnel v italijanščini. Bom jo pa posnel še v slovenščini in hrvaščini, ampak trenutno je italijanščina ta. Znate, prej ste omenili bolezen. Je bilo kaj hudega? No, bile so stvari, ki se zgodijo človeku v življenju, to, kar slišimo pri drugih pevcih, da človeška duša ni tako močna vedno, kot bi mogla biti. Doma smo imeli smrt, v življenju so prišle nekatere hude stvari, tako da so bile to stvari zelo take intimne, duševne narave. Seveda, za to potrebuješ potem dobrega terapeuta in seveda nekaj medikamentoze. Vse skupaj potem naredi tudi nekaj kilogramov, motivacija upade, ampak izredno sem vesel, tako da se pravzaprav zahvaljujem doktor Škodnerju, bom kar povedal, to da me je rešil. Doktor kakšne medicine? To je psihiater, psihoterapeut, da me je rešil iz te zelo zoprne situacije, za katero so vedli moji najbližji, vendar vsi moji sodelavci in so me vsem tem zelo podpirali. Jaz razen nekaj tednov, vse skup dveh mesecev, nisem zapustil operne hiše, sem ves čas skušal delati, tako da sem na podlagi terapije in pa s tem, da sem delal, kolikor se je dalo, v operi so mi šli zelo na roko, ker takrat ne smeš delati ne premalo, ne preveč. Če si doma, ni v redu. Če se zapiraš in zagrineš zavese, ni v redu. Če pa preveč delaš, pa spet ne gre. In tukaj moram reči, da sta mi zelo stala ob strani bivši direktor Borut Smrekar, moja šefinja Martina Batič in zdajšnji direktor Kristjan Upmar. Zelo sem jim hvaležen, vsem trem. Nace, mi smo vam tudi hvaležni za to iskreno izpoved. Ja, je bila pa prva v javnosti, no, ampak... Veliko ste verjetno naredili za marsikoga, ki si tega ne bi upal storiti. Zakaj pa ne? A veste, tako pač... Nekaterih stvari se pač ne da prikrivati. Moram povedati tudi po pravici, da imam precej dela, tudi z mamo, ki je zelo slabo pokretna, tako da trenutno se precej posvečam tudi temu. Ne moram pozabiti, moj oče, ki je žal že pokojni, veste, ni dovolil, da bi jaz študiral petje. To je bilo v letih 73-74 in je mama na skrivaj plačevala ure pri gospe Kseni Vidali, veliki operni pri Madoni. Kasneje sem tudi Heleno Blagne pripeljal k njej. Potem je Helena doživela tak velik razvoj njenega glasu. Čisto na kratko, ja. Se s Heleno vračata na odre? S Heleno sva pravzaprav prisotna ves čas na odru. Malo sva pa Lena glede tega govoriva že, torej posnela sva Vrniva se na najeno obalo in zmagala leta 1989 na Melodijah morja in sonca. Potem sva posnela Amigos para siempre, Prijatelje za vedno, doživela velik boom in pa Con te partiro. Naslov sem dal Le mi dva, sem sam prevedel obe te dve pesmi. Hočem povedati, da zdaj kar premišljujeva, kaj in kdaj bi spet. Dejansko bova morali nekaj posneti, ker najino občinstvo to pričakuje, mi dva pa tudi že malo. Ravno včeraj smo govorili o tem, namreč se sliševa skoraj vsak dan. Neka revija je objavila, da je najino prijateljstvo za tono, ampak najino prijateljstvo se je rodila leta 83. In ne bo zašlo. Verjemite, brez avta sem bil, z avtobusom sem prišel na Jesenice. Nace, in... jaz verjamem, da imate više veliko zgodb, ko bo... Hoče samo povedati, da je to prijateljstvo samo gradi in nikakor ne upada. Ne? In jaz sem prepričan, da se bo vaša uspešna karijera še zlasti takim optimizmom gradila še naprej. Hvala vam za obisk v studiju. Najlepša hvala. Veselje.